Drage gledalke, spoštovani gledalci, lepo pozdravljeni v novicah na Nova 24 TV. V Ukrajini kar 200 tisoč otrok obiskuje šole na območjih, kjer jim grozijo spopadi. Takšno stanje traja že 4 leta, v tem času konflikta z Rusijo pa se je poškodovalo ali uničilo skoraj 750 šol. 4 leta po začetku državljanske vojne v Ukrajini, ki se je pričela z razglasitvijo Ljudske republike Donetsk in Ljudske republike Lugansk ter poteka v različnih stopnjah intenzivnosti oboroženega boja še do danes, v mnogih šolah na vzhodu države izvajajo vojaške vaje. To pa ravno zaradi tega, ker je 200 tisoč otrok še vedno prisiljeno obiskovati šolo na območjih, ki jim grozi spopad. Iz Krasnogorivka lahko pridete peš do samooklicane Donetske republike, vendar nihče ne ve, ali boste to tudi preživeli. Drugače pa ni daleč. Obstaja del mesta, ki je bliže Donetsku, kjer na nekaterih področjih ne moreš hoditi po travnati površini, ampak ljudje tam živijo. Načeloma jaz tja ne zahajam. V vzhodni Ukrajini se je v teh 4 letih konflikta poškodovalo ali uničilo skoraj 750 šol. Glede na to, da so pri tem ogroženi otroci, v šolah visijo opozorilni plakati, kot je na primer: če vidite mino, se jo ne dotikajte, se ji ne približujte, ampak pokličite gasilce. Še dan danes mislimo, da živimo v vojni, vendar vsaj ni več tako stresno in malo bolj smo sproščeni. Toda ko zaslišimo strel, nas je še vedno strah. Ravno zaradi spominov iz leta 2014, ko so uničili hiše in pobili ljudi. To je zelo zastrašujoče. Takrat sem imela 13 let in vse se je zdelo zelo drugačno. V šoli, ki se nahaja v vasi Sartana, le 10 km od bojišča, imajo posebne signale. Ko alarm 3-krat zazvoni, to pomeni ogenj, ko pa 1-krat, pa bombardiranje. Prav tako so narisane puščice, ki vodijo do zatočišča. Vsak razred ima tudi svojo podzemno sobo z opremo za nujne primere. Vendar pa je ravnateljica šole šolsko kleto pisala kot najvarnejše mesto v Sartani. Evakuacije se v naši šoli izvajajo vsak mesec. To niso le evakuacije zaradi bombardiranja, temveč gre tudi za usposabljanje požarne varnosti. Vsak mesec gremo v zatočišče. Zakaj to vadimo? Prvič zato, da se lahko hitro odzovemo, da se otroci navadijo na to, in drugič, da otroci v takšnih situacijah niso panični. Po takšnem usposabljanju imajo otroci vsaj osnovni koncept, kako naj bi izgledala vojna. Na vajah se otroci zamaskirajo v darilne škatle ali pa se skrijejo v vojni papir. Toliko so že izurjeni, da razlikujejo tipe min, vendar pa vseeno upajo, da v resničnem svetu ne bodo nikoli morali uporabiti teh veščin. Mestece sicer ni bilo bombardirano že 2 leti, vendar pa je življenje tukaj še vedno daleč od normalnega. Koordinacija stavkovnih odborov sindikatov javnega sektorja je sprejela sklep o začetku priprav na splošno stavko javnega sektorja s protestnim shodom. Stavka se bo začela 4. decembra, če do tega datuma ne bo podpisan sporazum o razreševanju stavkovnih zahtev. Predsednik republike Borut Pahor bo drugi dan obiskal Etiopiji, danes obiskal sedež Afriške unije, kjer se bo po napovedih sešel s predsednikom komisije Afriške unije Muso Fakijem Mahamatom in imel nagovor pred odborom stalnih predstavnikov pri Afriški uniji. Približno 2 tedna po odstopu francoskega notranjega ministra Gerarda Kolumba je francoski predsednik Emmanuel Macron danes preoblikoval vlado. Imenoval je 4 nove ministre, med drugim ministra za notranje zadeve. To bo njegov tesni sodelavec in vodja njegove stranke Naprej republika, Krištof Kastner. Šok in presenečenje sta odziv stranko zagledajo prvo mehaničarko v islamistični pakistanski družbi, ki je postala gradbena inženirka. Takšna posledica dojemanja je nekako posledica trdnovratno zakoreninjenih predsotkov, ki so značilni za islam in neznatno vlogo ženske v njem. A to ni omejalo njene motivacije in želje po znanju, s katerima že pri 24 letih spreminja miselnost mnogih. Potem, ko je začela delati kot prva mehaničarka v islamistični pakistanski družbi, se Uzma Nawaz srečuje z 2 reakcijama svojih strank, s šokom in presenečenjem. Obema pa sledi majhen kanček spoštovanja. 24-letnica je v konzervativni muslimanski pakistanski družbi dosegla nekaj, kar se je zaradi islamske ideologije zdelo skoraj da nemogoče. Postala je gradbena inženirka, vendar je bila pot do tja dolga in trnova.
Večina ljudi ima o meni negativne predstave. Češ, zakaj se ukvarja s tem težkim delom, ki mu mogoče ne bo kos. Ko pa me le vidijo opravljati svoje delo, pa so presenečeni. Menim, da svoje delo opravljam tudi tako, da ljudi vedno znova presenečam. Poleg trdovratno zakoreninjenih predsodkov, ki so tako zelo značilni za islam in neznatno vlogo ženske v njem, je Uzma morala preskočiti tudi številne finančne ovire, kakor tudi najti delodajalca, ki bo po mnenju mnogih Pakistancev manj vredni ženski zaupal moško delo. Kot je sama izjavila, se je za takšen poklic odločila ravno zaradi izziva, ki ga je in ga ta poklic še vedno predstavlja, delno pa tudi zato, da bi finančno pomagala svoji družini. Pakistanci menijo, da kot ženska nisem primerna za takšno vrsto dela, vendar pa se mi zdi, da svoje delo opravljam dobro, saj je povezano z mojo stroko. Tudi druge ženske se podajajo v isto smer, saj imajo to za lastne interese. Prav tako pa tudi menim, da se moje sanje od njihovih kar dosti razlikujejo. Svoje šolanje je Uzma, ki prihaja iz revnega mesta Dunjapur v pakistanski provinci Punjab, lahko dokončala zahvaljujoč raznim štipendijam in je zaradi tega pogosto bila lačna. Medtem ko je vloga ženske v islamu bila kaj malo privlačna, se spodbuja zgodnje poroke ženska absolutno zvestobo možu in njihovo popolno posvečanje družini, še posebej na podeželju je Uzmin dosežek videti še toliko večji. Je marljiva delavka, karkoli ji zaupamo, bo opravila, kakor bi to z marljivostjo in predanostjo storil mehanik. Sama dviguje te težke gume in jih namešča, popravlja zavore in vžigalne svečke in nasploh dela vse, kar počnemo mehaniki. Kot je še povedala, je niso zaustavile nobene težave in stiske. Danes pa ima za to službo za nedoločen čas v Toyotinem zastopstvu v Multanu, ki jo je dobila skoraj takoj po diplomi. Po skoraj letu dni delovnih izkušenj je Uzma postala že prava profesionalka, enaka svojim moškim kolegom. Vendar pa je bil prizor mehaničarke v delavnici sprva pretres za tradicionalne stranke. Ko sem prvič prišel sem zaradi rednega pregleda vozila, sem bil presenečen, ko sem videl, kako je to dekle, kljub svoji mladosti in krhkosti, samo dvigalo te težke gume. To sem videl prvič v Pakistanu. Njena motivacija in znanje sta naredili vtis na njene moške kolege, kakor tudi tiste islamistične tradicionaliste, med katerimi je bil tudi njen lastni oče in ki so dvomili, da ji bo uspelo najti delo v moškem svetu. Očitno pa je Uzma prepričala prav vse, saj so videli, da je delo z avtomobili v delavnici njena življenjska strast. Z nami v studiu je voditelj oddaje Dialog in urednik Aleksander Ant, ki bo podrobneje predstavil delo na spletnem portalu nova24tv.si. Aleksander, prav lepo pozdravljen. Ja, Jure, prav lepo pozdravljam. Pozdravljam tudi vse gledalke in gledalce, ki trenutno spremljate novice na Nova24TV. Tudi na našem portalu se dogaja marsikaj zanimivega. Tale novica je zelo pomembna, kajti Tit Turnšek je razorožil zvezo borcev. Pred enim mesecem je poslal vsem članom pismo, češ da zaradi komplikacij Štajersko vardo bi bilo modro, da tudi oni ne bi nosili orožja. Dejansko ga je prepovedal nositi, ampak glej ga zlom, kako pa je tovariš Kučan prišel na Ilovo goro, pa ga je seveda morala pozdraviti oborožena eskadrilja partizank in partizanov, starih nekje med 40 in 45 let, z ilegalnim orožjem. Seveda policija ni naredila ničesar, več si lahko preberete v tej novici, kako nekateri lahko, drugi pa so zaradi podobnega obnašanja v zaporu. Danes tudi seveda ta kolumna Lucije Šikovec-Ušaj se navezuje na dogodke na Ilovi gori. Odlična kolumna, vabim k branju naše vrhunske kolumnistke, sicer odvetnice. Rekla je, da niti ni hotela napisati kolumne za ta teden, ampak jo je popadla sveta jeza, ko je slišala, kakšne ogabnosti je na Ilovi gori govoril Kučan. Razpisala se je vredno branja in vaše pozornosti, tako da če le utegnete, si preberite. Naslednja novica se tiče ljubljanske tekme za župana. Anže Logar, ki ga je podprla seveda Slovenska demokratska stranka, pa tudi Nova Slovenija, pa tudi Slovenska ljudska stranka, sedaj dobiva podporo tudi liste Bojana Požarja, tako da nabor strank, ki podpirajo Anžeta Logarja, se širi. Res postaja tisti kandidat, zaradi katerega bi moralo biti Jankoviču malo vroče, ampak očitno Janković prepričan še kar v zmago v prvem krogu,
kljub mnogim opozorilom, da tokrat ne bo šlo tako zlahka, če sploh. Še tale novička, zanimiva, tudi povezana z Ilovo goro, nekako šalivo, je morda Milan Kučan pozabil uskladiti ankete na televizijah. Pop TV je poročal, da SDS-u podpora pada, Delo pa je poročal, da mu raste. Kaj je zdaj res, kaj ni, levičarski mediji po dolgem času niso več usklajeni, če se takega že dolgo nismo videli. Očitno je kar velika panika na slovenski levici, kajti očitno bo desnica na teh lokalnih volitvah z levico dobesedno pomedla. V kategoriji Slovenija oziroma novice si lahko preberete druge novice iz Slovenije. Kot vidite, jih je kar veliko, vse od tega, kako italijanska partija sprašuje stranko Levica, kako je možno priti na oblast, do kolumne Andreje Valič-Zver. V kategoriji lokalno, ki je bolj ali manj obarvana z lokalnimi novicami, povezanimi z lokalnimi volitvami, si lahko preberete, kateri kandidati kandidirajo, kakšni so njihovi programi, vse objavljamo v tej kategoriji. V kategoriji svet pa si lahko preberete novice iz tujine. Toliko za enkrat z moje strani. Želim vam prijeten dan še naprej. Berite novo24tv.si, še naprej si širite obzorja. Sedaj pa vračam besedo voditelju. Hvala, Aleksander, in uspešno delo še naprej. Popoldne bo pretežno oblačno, pričakujemo lahko tudi padavine. Živo srebro se bo gibalo med 15 in 18 stopinj Celzija. Sledi vremenska napoved. Danes bo pretežno oblačno, nekaj manj oblačnosti bo v severni Sloveniji. Predvsem v južni polovici bodo občasno možne rahle krajevne padavine. Najvišje dnevne temperature bodo od 15 do 18, na Primorskem do 21 stopinj Celzija. Jutri bo oblačno, v vzhodnih krajih bo suho, drugod bo občasno deževalo, pogosteje v zahodnih krajih. Najnižje jutranje temperature bodo od 7 do 11, na Primorskem do 14, najvišje dnevne od 12 do 17, na Primorskem in v vzhodnih krajih do okoli 20 stopinj Celzija. V četrtek bo zmirno do pretežno oblačno, v notranjosti Slovenije bo ponekod zjutraj in dopoldne megla. Nocoj ob 20. uri in 10 minut ne zamudite večerne oddaje drugorazredni, z vami bo voditelj Luka Svetina. Drage gledalke, spoštovani gledalci, mi pa smo z vami v novicah vsako uro, ostanite v naši družbi in lep dan še naprej.